statistika ni glavna, mislim, niti glavni pokazitelj vsega, ampak ja, mislim, da se je to treniranje obrestovalo, dolgoročna dela, pač vse to. Ampak mislim, da igramo dokaj kolektivno, tako da mislim, da smo vsi približno, imamo neke enake, dosti igralcev, pač ene, tri igralci imamo enako statistiko, tako da... To je za vsakega posebej, mislim, da je to velika čast, da si izbran za, za MVP kola, mislim, da je to nekaj, kar se vsak želi, mislim, zato tudi garamo, zato tudi treniramo. Meni osebno to veliko pomeni, no, predvsem zaradi tega, ker smo še tisto tekmo zmagali, ostali poleg mene so igrali fantastično, tako da... Tekma je bila v bistvu šov, prirejeno gledalcom, televiziji. Mislim, to je več super, če si zbran, da vidiš, kako to zgleda. Neke večje minutaže sicer ni bilo, ampak mislim, mi smo se dobro zabavali tam. Imel sem tudi soigralca ob sebi, Mladena Primorca, tako da to mi je tudi veliko pomenilo, da nisem bil sam tam med tistimi igralci. Mislim pa, da so take tekme bolj tak nek šov za gledalce. Mi smo pač probali čim bolj izkoristiti svoje minute, pač pokazati čim več na terenu, koliko se je dal. To je to. Šmarje vsako leto priredimo neke vrste tekmo v zaključku leta, predvsem zaradi tega, da se domači igralci zberemo na kupu, pač da ne, v bistvu je to tekma bolj zaradi nas, da se dobimo, da se zberemo, da vidimo, kdo še kaj igra, pač to je predvsem zaradi nas. Lani je bilo to malo večje merilo, nam je tudi pomagal KŠŠO, študentska organizacija v Šmarju, in za leto še sicer ne vem, kakšni so plani okoli tega, ampak seveda se bomo udeležili, če bo čas. To je bila ena dobra izkušnja za mene, mislim, biti v reprezentanci je vsekakor velika čast, ne glede na to. Mi smo nastopali v B diviziji, sicer bila je normalno, tako je bila pač bilo je prijeti pomembno v divizijo, ne? In to je bilo za nas pač tist prvi cilj, ki smo ga tudi dosegli. Igrati je bilo fenomenalno, igraš pač z dobrimi igralci, recimo igral sem proti Janu Veselju, ki sedaj igra v NBA-u. Ena zelo zanimiva izkušnja in pač tudi osvojiti zlato medaljo, to je pa res nekaj najpopisnega. Ja, seveda ambicije so, ampak razmišljati o tem je po moje zdaj še malo prehitrno. To se pa ponovadi na koncu sezone odločiš, v kateri smeri boš nadaljeval, kakšne so ponudbe. Seveda večje ambicije so, kot pri vsakem košarkarju, normalno, da obstaja, ne vem, verjetno kakšna tujina, kakšen klub pri vrhu v slovenski ligi. Ampak to bomo vse videli s časom. Jaz vem, da pri sebi vem, da sem dosti pač gledal Ligo NBA, Euroligo, NLB Ligo, dosti tekm, ko si pogledaš in pač to probaš potem seveda pokazati tudi na terenu in pač to probaš narediti. In mislim, da je to to. Ja, moram prvo povedati, da res ABA Ligo leto slabo spremljam, tako da niti ne vem, kakšen bo razplet tam. Zdaj proti koncu verjetno bom malo bolj pogledal, kak se bo razpletil. Seveda v NBA-ju pa, ne vem, moji favoriti so bili vedno Lakersi. Letos pač imajo slabo sezono, ampak mislim, da bojo prišli do play-offa, pa pol pa play-offa je vse mogoče.
to, da bo res ta tekma, zadnja tekma v Rogaški glavnega pomena in pač v bistvu mi še nekaj ne razmišljamo o tej tekmi, gremo tekmo za tekmo, zdaj smo izmagali 8 zapored v slovenski ligi Telemach. Seveda bo tekma bo zelo težka sploh, ker je to Rogaška, Šentjur, večni rivali in mislim, da bo zelo težka tekma, ampak mislim, da glede na to, da Rogaška igra dobro v obrambo, se bomo mogli tudi mi nekako prilagoditi temu in pač igrati na svoji 100%, kakor smo do zdaj, tako da mislim, da bo to tako. Študiram v Celju, pač management, ja, mislim, to ni glih lahko, poleg vseh treningov, fitnessa, pač vsega tega, usklajevače zraven šolo, se udeleževati vseh predavanj, pač probavam čim bolj, pač kol se le da, se udeleževati predavanj in tudi usklajevati šolo in košarko. No. Ja, zelo zanimivo vprašanje. Mislim, da verjetno, če bi bila kakšna prilika, bi šel sam, mislim, o tem sploh ne razmišljam, tako da verjetno, ja, če bi bila.